Pomurskem dnevniku. Zagorelo na 10 tisoče lučk. 50 let društva Sožitje. Pohod z baklami k polnočnici. Goljufi nam sledijo. Vreme jutri pretežno oblačno. Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Večina slovenskih domov je te dni praznično okrašena, ali redko kje je okolica hiše tako okrašena kot pri Hozjanovih na Hotizi. Več 10 tisoč luči in številne figure so prava božična atrakcija, ki privablja obiskovalce od blizu in daleč. S postavljanjem praznične razsvetljave pričnejo že v začetku novembra. Prižiganje več kot 50 tisoč luči je pri Hozjanovih na Hotizi tradicija že 17 let, običajno na božični večer. Prižgemo jih na sveti večer, ker prej nič ni gotovo. Začnemo pa nekje tam takoj po 1. novembru delati. In pri postavljanju vseh luči pomaga cela družina. Položijo vsaj 10 km kablov, število lučk in figur pa je že težje prešteti. Približno lučk je okrog 50 tisoč, to je približno. Ja, mogoče 80 tisoč, ali mi pravimo 50. Je pa figurička, mogoče vseh enih 300. In vsaj 100 jih je letos novih. Največ je božičkov, ki kukajo iz dimnikov ali se vrtijo na vse možne načine. Hozjanovi so celo razvili posebno mobilno aplikacijo, ki jim pomaga pri upravljanju vseh luči in figur. Upravljamo v bistvu vse lahko, vsako stvar lahko nadaljavo, prek telefona, prežgem, kontroliram, kako se pravi, prežgem, vidim, kako dolgo je vežgana ali pa preveč. Premalo tudi lučke lahko prežgem, spreminjam vzorce. Poseben prostor na vrtu pred hišo pa je namenjen kapelici. V kapelici je ekip Lurdske Marije, ki so bila tam, slika od hčerke. Prav spomin na hčerko, ki je pred leti umrla v prometni nesreči, namreč Hozjanovi v božičnem času okrašujejo svoj dom. Posebna paša za oči so velike jaslice, ki jih vsako leto postavijo z novim hlevčkom in figurami. Leto za glasbo ob jaslicah skrbi figura medveda z violino. Večina luči je vsako leto novih, številne kupijo po tujini. Tako ne mine izlet ali dopust, kjer ne bi kupili vsaj en kos za praznično okrasitev. Hozjanovi priznavajo, da takšno početje ni poceni, a to je enostavno del njihovega družinskega življenja. Je pa račun za elektriko? Pa to je tako, tisto se nekako pozabi še, ne. Nanje je važno, da ljudje pridejo pa vidijo, ne, mi smo to najbolj zadovoljni. Letos bo božična okrasitev pri Hozjanovih na Hotizi na ogled do 6. januarja prihodnje leto. V društvu Sožitje Murska Sobota si že 50 let prizadevajo, da bi osebam z motnjami v duševnem razvoju omogočili in zagotovili kakovostno, smiselno, polno življenje, ki temelji na enakopravnosti in neodvisnosti. Pred dnevi so v gledališču Park tako obeležili 50 let svojega delovanja. Člani društva Sožitje Murska Sobota se trudijo, da bi osebam z motnjami v duševnem razvoju kot tudi njihovim staršem zagotovili enake možnosti, kot jih imajo drugi ljudje. To društvo je staro 50 let, se pravi zlati jubilej. Pomembno je pa zato, da osebam s posebnimi potrebami, njihovim staršem, svojcem, vsem pomagamo, torej jim nudimo podporo, pomoč pri vseživljenjskem učenju, pri upismenjevanju tudi, pri prostočasnih dejavnosti, torej pri preživljanju prostega časa. Kako pomembna so društva Sožitje za osebe z motnjami v duševnem razvoju, nam je pojasnila predsednica Zveze Sožitje. Društva so zelo pomembna, ker izvajajo številne programe ravno za naše sinove in hčere z motnjami v duševnem razvoju, ki jih nihče drug ne izvaja. To so predvsem tečaji za samostojno življenje, opolnomočenje, samozagovorništvo, skratka vse tisto, kar je potrebno, da se lahko potem vključijo v večinsko družbo. Društvo Sožitje Murska Sobota je nestrankarska, nepridobitna in prostovoljna društvena organizacija. V društvu smo vsi prostovoljci.
In brez prostovoljcev bi nam šlo težko, zato so zelo dragoceni in jih cenimo. Včasih so preveč obremenjeni, ampak z veseljem delajo, ker vejo, za koga delajo in je to pač tista njihova, bom rekla, poslanstvo, ki ga upravljajo za osebe s posebnimi potrebami. Že več let si želijo prostorov, do katerih bi imeli dostop vsi. Ko smo imeli 40 let, smo praznovali, takrat sem jaz izrazila željo, da si želimo svoje prostore, kjer bi lahko tudi osebe z vozički, kamor bi lahko prišle tudi osebe z vozički. Tega trenutno še nimamo. Želja je, da bi jo imeli, ampak zdaj pričakujemo to novo stavbo, staro družbeno prehrano, kjer bo mensana in tako nekako so mi obljubili, da bi lahko imeli prostore. Jedro društva Sožitje Murska Sobota so prostovoljci, ki pomagajo osebam z motnjo v duševnem razvoju. In tudi slavnostne prireditve o 50-letnici delovanja društva ne bi bilo brez prostovoljcev. Učenci in učitelji osnovne šole 4 so pripravili izjemno predstavo Rdeči paketek, v kateri so sodelovali tudi člani društva Sožitje, tako starši kot varovanci. Pomagali si tudi v soboškem VDC-ju, sodelovali pa so tudi učenci in učitelji osnovne šole 3. Marsikdo si pravega božiča ne zna predstavljati brez polnočnice v božični noči. Prav poseben čar pri tej tradiciji pa imajo nočni pohodi z baklami do cerkva po vsej Sloveniji. Tudi v Mali Nedelji v Prlekiji obujajo ta več 100 let star običaj. Bakle so na zbirnem mestu zagorele kakšno uro in pol pred polnočnico. Vsaka izmed njih pa je hitro našla svojega pohodnika. Ja, pač družba smo pa. Pohodniki pa, te pač gremo. Z baklami pričenjajo svojo pot do polnočnice vsako leto iz druge vasi. Za številne je takšno preživljanje pred božičnega večera obvezni del praznovanja. Je to, ko gremo v cerkev, pa ko gremo z baklami, druženje, pa ko se dobimo pač takšno tel pred toti božični večer. Ne? Medtem pa pohodnike ob manjših kapelicah že čakajo sovaščani, ki se jim pridružijo na poti do polnočnice. Pri Mali Nedelji takšno tradicijo obujajo zadnjih 10 let, a v teh krajih so domačini z baklami k polnočnici hodili že mnogo prej. Mislim, da je to preteklost naša. In to je običaj, ko je nekdo bil, ne? In se je tudi nazaj povrnilo. Kljub temu, da je pot dolga le 3 km, se pohodniki na postanku tudi okrepčajo. Ti pohodi je ena čudovita zadeva za naš kraj, ker se mladi pa tudi starejše generacije družijo in grejo do cirkve. Tam pa pohodnike že pričakajo drugi župljani. Leto so pripravili tudi žive jaslice ob zvokih pevskega zbora. Pred polnočnico še priložnost za pogovor s sovaščani. Si sežemo v roke, si želimo nekaj lepega, največ zdravja, pa vsega, pač, kar si vsak želi. Ne? Ko pa točno polnoči zadonijo zvonovi, je čas za odhod v cerkev in božično polnočnico. Spletna stran Varni na internetu je poročala o številu spletnih prijav v iztekajočem se letu 2017. Poglejmo. Obravnavali so namreč 256 tovrstnih incidentov pri spletnem nakupovanju. Goljufi so namreč začeli slediti vsem trendom, kaj kupci najpogosteje iščejo, za katerimi izdelki pogledujejo in temu primerno tudi sami prilagajajo ponudbo. Tako so zaznali največ primerov lažnih trgovin z električnimi skuterji, električnimi kolesi, GoPro kamerami, droni, hoverboardi, gospodinskimi aparati in podobno, medtem ko se največ trgovin s ponaredki skriva za izdelki znanih blagovnih znamk, očala, torbice, oblačila, športna obutev in seveda tehnološki izdelki. Vendar pa opozarjajo, da ne obstaja opozorilni znak, ki bi z gotovostjo kazal na spletno prevaro, zato morajo spletni uporabniki sami poiskati čim več informacij in se naučiti brati med vrsticami. Lažne spletne trgovine imajo zelo kratko življenjsko dobo, njihov namen je le en, nato pa se preselijo na drugo domeno. Vse so zasnovane po istem kopitu, priznane blagovne znamke po izjemno nizkih cenah, vsi artikli so na zalogi, podatkov o podjetju, ki stoji za trgovino, ime, naslov in elektronski naslov pa navadno ni.
Na spletnem portalu sobotainfo.com poročajo o tradicionalnem božičnem potopu pod led. Več si preberite na sobotainfo.com. Mi pa si poglejmo še kratke novice. Jutri bo pretežno oblačno. Sredi dneva in popoldne se bodo padavine znova okrepile, meja sneženja se bo spuščala in popoldne bo ponekod v notranjosti Slovenije snežilo do nižin. Kakšno vreme nas čaka v naslednjih dneh pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli oblačen dan s temperaturami okrog 14 stopinj Celzija. Opoldne ste v Krajinskem parku Goričko namerili 7, v Murski Soboti in Radencih 10, v Lendavi pa 11 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno oblačno. Sredi dneva in popoldne se bodo padavine znova okrepile. Meja sneženja se bo spuščala in popoldne bo ponekod v notranjosti Slovenije snežilo do nižin. Zapihal bo severni do severovzhodni veter, na Primorskem šibka do zmerna burja. Jutrene temperature v severovzhodni Sloveniji bodo v Murski Soboti in Mariboru od 3 do 5, dnevne pa od 4 do 6 stopinj Celzija. V prvem delu noči na petek bodo padavine ponehale, v petek se bo postopno razjasnilo. V soboto bo deloma jasno z občasno zmerno oblačnostjo. Po nižinah bo zjutraj nekaj megle. Temperature v naših krajih bodo zjutraj od minus 4 do 1 stopinje, dnevne pa od 4 do 10 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili za danes. Več vsebin najdete na naši spletni strani. Nasvidenje do jutri.